Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes za vas plešejo Mihal Renija in Nastja Bremec Renija ter Tina Dobaj. Seveda sem goste vprašala, zakaj pa oni sploh plešejo. Ples je torej orodje, moje orodje, s katerim pripovedujem svoje zgodbe in zgodbe drugih. Ker je ples nekaj naturalnega, mi daja svobodo ustvarjanja in ustvarjanja nečesa z nič. Ples je moj način izražanja, moj način komuniciranja, tako da ne predstavljam si dneva brez plesa. To je to. In že kličem en lep plesni živjo, Tini Dobaj. Tina, živjo. Živjo. Koreografinja, plesalka, pedagoginja, profesorica. Še kaj drugega bi se našlo, kaj ne? Tina, sploh se mi zdi, da na Paradinem stolu še nisi bila takole. V bistvu tega je zdaj že kar nekaj časa. Kar nekaj leta, ne? V bistvu se spomni, ko si me nekoč poklicala, ko sem bila še majhna. Še majhna. In iz tiste majhne deklice je izrasla velika umetnica. Končala si parc šolo v Belgiji, plesala v znameniti skupini Rosas, v projektu Williama Forsyta. Ampak potem je Tina prišla v Slovenijo. Zakaj? In v bistvu prišla sem na en oddih, bom rekla, da čist nekako malo prekinem za vso to plesno aferijo, mi je takrat pasalo. Hkrati sem v bistvu delovala kot profesor, se sem napovabljena, torej da učim in takrat smo ustanavljali tole umetniško gimnazijo, torej srednjo vzgojiteljsko šolo, nekako v tem, pol bila v Agonu, svoje predstave sem si želela delati in tako je nastala Cesta. Hkrati mi Matjaž Farič povabil, takrat je v bistvu to kar nekako šibalo, pol sem še vedno nekako plesala zunaj, premešvalno re, takle, da sem kar bila aktivna. Seveda pa potem vloga mati nekako pristala na to, da sem jaz kot Tina torej ostala tudi z njo, s to vlogo, torej v Sloveniji. Eno tako pestro obdobje je bilo, ne? Pravzaprav ni bilo dneva brez plesa. Če bi primerjala takratno obdobje, zdaj, kaj bi dejala? Je takrat se mi zdi, ko sem jaz prišla, torej iz Bruslja sem v Slovenijo. To je koliko, da rečeva nazaj, 20? To je 2005, 2006, tam nekje, 2005. Sem jaz prišla nazaj, ampak še vedno sem nekako potovala sem in tja in se mi je zdelo tu v nekem takšnem zaletu, polnem entuzijastičnem zagonu, vse se je še odpiralo in se mi je zdelo super fajn. Malo doma, seveda domotožje, se zdi super, če lahko tu doma to udejaniš. Popa nekako z leti, sama ne vem, kako je to počasi nekako tonilo. In danes, torej dan danes, se mi zdi sodobni plesni ples kar v zatonu. In rabi nova krila, da se nekako požene spet izven tega, kar oziroma super bi bilo že, če bi vsaj bilo to, kar je bilo nekoč, ko sem jaz recimo prišla, kjer se je to vse plesalo in pozdravljalo na veliko vse te plesne stvari. Ti si bila vedno zagovornica giba na odru. Nikoli nisi bila pristašica govorjenja ali ne plesanja na odru. Mislim, da si dobiš kar ošpice še dan današnji, je res. Ja. Kje si izgubil ta sodobni ples? Zakaj je šel v neke takšne forme? Recimo vidim, primerjavi zunaj je dost več tehničnega znanja, v smislu nekega profesionalizma, torej še vedno je prioriteta trenirano telo. Še vedno so prioritete recimo pač v srednjih šolah, mislim, akademijah je to trenirano telo in recimo pač veliko počujem audicije zunaj, parti še vedno na šola, s katero pač sodelujem v audicijah, so zagovorniki strogega giba, torej postavitve telesa, balet a priori, prvi tisti, pri katerem pritegne recimo plesalce na to šolo, vse ostale akademije nekako manevrirajo za visoko tehničnostjo, plesalce in tudi tako izbirajo. In teh tehničnih nivoj je zdaj vedno više, vedno više in ti plesalci dan danes znajo že veliko več. Recimo, že ko sem jaz delala audicije, recimo, če primerjam zdaj, so že razprli še druge krila, od joge do akrobatike in so božanski plesalci. In potem se zgodijo krule na odru.
Tako si nekako napisala na družabno omrežje, ko si bila razjarjena in razburjena, ko si videla predstavo, v kateri v principu se ne pleže. Ja, problem v Sloveniji je tega, da se lahko na oder postavi marsikdo, kateri misli, da lahko. To pomeni, da nima primerne izobrazbe ali pa vsaj nekih treningov. Recimo zunaj so to regulirani med drugim z zavarovanji, naprimer pa z odrski kot plesalec. Ne? Oziroma se marsikdo ne postavi, ne upa se postaviti, ker je večja konkurenca, kar tako na odr. Govorim o širšem spektru, ne samo o sodobnem plesu, ampak pač širšem spektru, da tega v Sloveniji je veliko, preveč. In ravno ta manko, tehnični manko, potem nekako izpade. In potem lahko nekdo pride iz nekega konceptualizma, sicer fajn, super, če ima neko šolo ali pa že neki background, če se tako izrazim, za sabo ali pa neko kilometrino, ne? Nima pa vsak. In to se mi zdi sporno postaviti na oder. In zato še vedno kreiraš svoje lastne predstave. Kaj te vodi pri koreografiranju? Kaj želiš publiki sporočiti in zakaj pravzaprav delati predstavo? Recimo ena takšna stvar je ravno prezdigniti ples, vedno bolj. Se ukvarjam s to idejo. Še vedno ostajam tako v plesnih okvirih, vedno bolj se zatekam abstrakciji giba. Ravno zato, ker je to moj način izražanja, pa se mi zdi, da tega tu pri nas primankuje, oziroma nekako manevriram s tujino vedno bolj in mi odgovarja recimo na ta način in se ukvarjam recimo zdajle z arhitekturo gibanja, torej utelešeno arhitekturo, kjer je pač v spredju še vedno ena ideja Louis Kahna, to je en moj nadobudni arhitekt, z katerega torej, me privlači njegova filozofija, ki je dost podobna kreiranju stvaritev na oder. Ne, torej on iz izkustva prehaja v torej prakso. Trenutno v tem obdobju sem dogovarjena z isto predstavo, z New Yorkom, ker gre tudi za improvizacijsko orodje znotraj tega. Se pravi, si tudi menedžerka. Ja, žal, oziroma zdaj bom že rekla z veseljem, ja, seveda. Z izkušnjami. Lažje da tudi sama posturiš vse to, kot bi nekomu naročila, da naredi. Ja, ja. Veliko, mislim, seveda je ogromno dela glede tega, veliko komunikacije, tudi na račun vaj, treningu in tako naprej. Ampak nekako mi je zdaj že domače. Poučuješ pa tudi sodobni ples na konservatoriju za balet v Mariboru. Kako pa baletke sprejmajo ta tvoj plesni izraz? V bistvu mi zelo sem zadovoljna, nasplošno z poučevanjem. Nekako vedno najdem skupni jezik, kamorkoli grem. Zelo sem ponosna na te moje učenke. Zdaj ena generacija je končala. Tudi prejšnje generacije, sicer na umetniški gimnaziji, so dosegli, sem zelo zadovoljna z njimi. Seveda pa je zelo fajn delati z manjšo populiteto, torej imam samo 6 ali pa 4, celo 3, celo 2. In se lažje posvetim samo temu. In v bistvu, seveda je način počevanja malo drugačen, če se ukvarjam z baletnim telesom kot sodobnim telesom, ker pač rabijo drugačne stvari. In ravno to mi je izziv, oziroma mi je zelo rada nekako vidim, ko učenci napredujejo in dosegajo neke rezultate. Si pa tudi mati, kot smo že omenili, mama dveh hčerk. Ena gre po tvoji plesni poti ali poskuša? Ja, poskuša, torej najmanjša je plesavka, torej zelo rada improvizira, zelo rada se izraža, je taka zelo svobodomiselna. Med tem, kot je večja, gre pa po bistvu rada bistvu igra, klavir, pianistka, to dosega nagrade, filozofinja. Umetniška triperesna deteljica Dubaj. Ja, ta velika se že bolj odloča v bistvu že proti fiziki, med drugim rada že po logistiki malo bolj razmišlja, bolj kot po umetnosti. Medtem, ko je ta mlajša pa ostaja z manom, zvesta in seveda rada plešem.
vedno sta s tabo, s teboj, nekako sta tudi ročno spretna in ko sem te poprašala, prinesi nekaj, kar je vedno s tabo, boš zdaj le nam razložila, kaj tale fluorescentna zapestnica pomeni. Tole gre iz roda v rod, pomeni ta ročno delna umetnost. Torej, začela se je pri Miraj, zdaj trenutno najstarejši, ker mi za vsako predstavo naredila novo zapestnico ali pa za vsako neko stvar novo zapestnico. Zdajle to je od najmanjše Timeje, ki mi je naredila posebej za to priložnost, da bo imela srečo na cesti in tako naprej. Da boš dobro odgovarjala na moje vprašanja, tako, da ne bo treme. Seveda me je pogledala moj torbo, če to je, oziroma če imam na roki. Tako da sem se jaz to zadala na roko in zdaj mora biti na roki in vedno, ko sem z njo, mora biti to na roki. In vedno je nekaj novega. Se pravi, sta obje zelo kreativni. Skozi novo zapesnico, bog ja, ne daj, da tebi, ne? Zgubim. Srečnica si. Hvala, ker si plesala v Paradi plesa in želim ti naduspešno leto. Hvala, Barbara. To je bila Tina Dobaj, po oglasih pa pride plesno-zakonski par Mihao Rinija in Nastja Bremec Rinija. Takole po oglasih plešemo z Mihalom Rinijo in Nastjo Bremec Rinija. Živjo! Živja. Ah, moja primorska srčka, kako sta? Dobro. Odlično. Kako ne bi bila dobra, saj sta na Jacob's Pillow festivalu premagala vso konkurenco. Nastja, kako je bilo tam in pravzaprav razloži nam, koliko junaštva je bilo potrebno, da sta se sploh prijavila na to tekmovanje. Ja, v bistvu prijavila Mihal. Naj je prijavil. Bilo je treba sicer poslati 3-minutni posnetek. In ker nimava v bistvu na YouTube 3-minutnega posnetka, sva poslala enega, ki je blizu, je 3 minute in par sekund. Ker imata vedno malo krajše, ne? Daljše. Ali daljše. Je, aha, okay. Da je duet, ne? Yeah. In potem, v bistvu potem, so oni, ko so prejeli iz celega sveta te prijave, so zbrali 6 posnetkov, kateri so potem v bistvu šli na glasovanje. In 3, ki so imeli največ glasov, so bili potem povabljeni na festival. In tam sta uživo odplesala ta duet. In tam sva potem uživo odplesala in ja. Je bila potem komisija, žirija? Kdo je potem odločil, kdo zmaga? Mihal? Je bila v bistvu publika, ta glavna žirija za nas. Tudi samo dodam, da pole ni samo 3-minuten ples, je bil, smo mogli nadgraditi. Je bil do 10 minut. Koreografijo smo mogli pripraviti za ta večer. S kakšnimi pričakovanji ste šla, da kar bo, a je to en tak izziv, super, gremo na tak vendarle eden večjih, oziroma če ne, kar največjih plesnih festivalov v Ameriki? Ja, tako kot ste rekli, sva bila vesela, da lahko sva nastopala na tem velikim festivalu in znanem, tako da nismo imeli nobenih velikih pričakovanj. Sva hotela samo lepo še predstaviti, lepo zaprezentirati našo delo. In tudi nisva res pričakovala, ker v bistvu naša publika ni mogla glasovati takrat, ker smo vsi spali. Večinoma, ker tle je bila takrat 1 ura ali pa 12 ponoči. Kada sva res bila navdušena, pa tudi odziv publike je bil zelo lep in smo prijeli ful lepe komentarje in čestitke. Veselje v hiši M&M Dance Company. Je, yeah. Je tale duet tudi delček predstave oziroma del nastajajoče predstave, ki bo doživela premiero 16. oktobra v Cankarjevem domu, s katero boste pa proslavila 10. obletnico vajnega delovanja oziroma delovanja vajne skupine. Tako je. Seveda je to tudi del nove predstave. Še ustvarjava predstavo, ampak predstava v bistvu se zelo veseliva. Je to en pogled nazaj na najino ustvarjanje. Zato smo se tudi odločila, da bova zopet naredila duet, ker zadnje leta smo delali skupinske predstave. Tokrat pa duet, ker sva tako začela z Dust in the Wind in Meet. Tako da sva se odločila za duet in sva povabila k sodelovanju tudi glasbenika, ki sta
ki naj jo inspirirata že od samega začetka in sva tudi uporabila njuno glasbo v Mitu, Duo Silence, Primož Hladnik in Boris Benko, ki bosta z nami, z nama na odru, tako da sva zelo vesela in počaščena, da bova lahko delala in sodelovala z njima. Mihal, je 10 let dolga ali kratka doba za vajno skupino in, oziroma za vajno ustvarjanje in posledično tudi vajno plesno šolo, kaj ne? Mm-hmm. Ja, dolga ali kratka? Ja, mi se zdi, da je šlo vse ful hitro. V bistvu, ves čas smo zaposleni, ves čas ustvarjamo nove predstave, ves čas še nekaj dogaja, tako da je šlo ful hitro vse skupaj. Po drugi strani pa, ko pogledamo nazaj, je ful enega materijala, ful enih, ful še zgodilo, ful predstav, ful enih dogodkov, tako da smo je lepo tudi pogledati za nazaj. Sta na kaj še posebej ponosna, recimo, da bi se zdaj le takoj spomnila, ja, to pa je bilo, recimo, krem de la krem 10 let ustvarjanja? Ma, težko bi se tako za eno stvar, ne, verjetno. Mislim, da vse predstave, vsaka predstava je tako drugačna. In sva imela plesalce iz vse povsod, v bistvu, vključene v predstavah. Tako da... Mogoče vajna vztrajnost? To pa sigurno, ja. Strajnost, prepričljivost, ni lahko biti samostojni plesni ustvarjalec v slovenskem prostoru. Ne, to pa sigurno, ja. Sta zato tudi naredila verjetno plesno šolo oziroma plesni studio, da imata nekako pokrivata stroške vajinih umetniških kreacij? Ja. Sicer pa tudi nama je veliko veselje tudi poučevati. Je pa res, da bi si pa želela, da bi bil ples toliko bolj podprt, da vsem tem plesalcem, ki dajeva to znanje in potem postanejo tako dobri, da bi lahko nudila zaposlitev potem tudi. Ne? To so najne želje. Ideje in želje. Deluje takaj na tem področju? Wow. Da bi ustanovila redno plesno skupino? Ja, več čas še trudiva, tudi smo imeli zelo lepo odnos z gledališčem Senega Novega Rica. In ta čezmejni prostor nam še zdi idealen za to, da bi nastala plesna kompanija tam, ker tudi pole italijanska publika, ker ples njima jezikovnega meja. Prav pri vama, ki se mi zdi, da nekako res plešata na odru, ne? Da je beseda nekje na strani oziroma v naši imaginaciji. V vajni plesni šoli pa imate kar poudarek na hip-hopu, ne? Ali je nekako... Ja, oboje nekako, oboje. Ja. Uh-huh. Je kar, seveda je mogoče zanimanje za hip-hop na začetku še posebej, moram reči, večje, ampak potem se dosti od njih odloči še za modern. Tako da smo zelo vesela in v bistvu so zelo pridni tudi na tekmovanjih, ker si pač oni želijo hoditi tudi na tekmovanje in seveda jim to omogočiva. Imajo kar tako vidnejše rezultate, tako da so sva zelo ponosna, ja, na njih in so, ja. Glede na to, da vidva nimate težav oditi na tekmovanja, verjetno spodbujata tudi. Je, tekmovanja so danes za plesalce še vedno neka motivacija. Sigurno. Sicer, tako ko smo rekli, ko smo še prijavili recimo na ta zadnji festival, nismo ga razumeli tako kot tekmovanje, smo ga doživeli bolj kot festival in možnost nastopa, da je bilo to tekmovanje še zgodilo na koncu. Na koncu. Yeah. Tako da... Kaj bo otrokom pomeni tekma? Ja, oni so v teh letih, tudi v naših mladih letih smo tudi mi tekmovali. Tako da vemo, ko je to, se tega želijo. Sicer mi še vedno ustrajamo na tem, da vsake leto delamo v bistvu dve predstave z njimi. Eno zaključek leta in vmes za božične praznike. Ja. Tako da delamo na tem kreativnem pristopu. In tekma pridejo samo lih zraven. Niste pa, ne, na državnih prvenstvih plesne to zveze, ne, to nista nekako člana plesne zveze, ne, to vama člana. Ne godijo, ne, ta sistem. Ne, nismo člana plesne zveze, ampak mislim, da je ogromno teh mednarodnih festivalov, tudi se mi zdi, da že v Sloveniji vedno več se jih organizira, ja. Tako da se nam zdi to čisto dovolj, ker vseeno, kot pravimo,
ni to naj primarni cilj tekmovanja, ampak bolj njihova kreativna in plesna rast. No, tako. Bolj pot, ki pripelje nekam do nekega, rečem, ja, rezultata. Pol pa seveda, tako kot ste rekla, je neka motivacija tudi za njih tekmovanja. Ne? In pol pa je še druženje, če kam gremo malo bolj daleč, da lahko se tam prespim, smo par dni, pol so pa še najbolj veseli. Ja. Uh-huh. Vajna plesna zakonska zveza je zelo intenzivna. Pred dvema letoma sta se tudi poročila. Par pa sta že, Nastja, koliko časa? 11 let. 11 let, ja. 24 ur na dan ste skupaj. Si greste kdaj na živce? Ne. Mihal, povej. Ne. Imamo ustrezno. Je bleščečo partnerica. In res, če še zgodi, je normalno, da še zgodi, da še vsake toliko lahko. Kaj pa bolj, recimo pri delu, recimo če smo v studiu, če kaj ne dela, kakšen lift ali pa karkoli, še samo še res lepo dopolnjeva in razumeva, tako da... Ja, ni, mislim, zaenkrat. Da potrkamo na les, ste odlični. Nimava težav. Očitno nama tak način odgovarja, da smo lahko toliko časa skupaj, delava skupaj, živiva skupaj. Ampak nama to odgovarja, ja. In v tem bogatem urniku imata čas še za pasjega otroka. Kdo je tale pudela, ne, ki je prišel z vama Oli. Oziroma na obisk parade plesa? Oli. Mm-hmm. Oli, ja. Zakaj Oli prilajal v vajno življenje? To je v bistvu želja Nastja. Se želela zelo kuška. Tudi ga našla, tako da je Horvat. Hrvaške. Hrvaške. Hrvat? Ja. Okay. Zdaj ima že 7 let in... Ja, je tako mirno bitje. Koliko naša on maskota, potem posiga prijatelj. V vajno življenje? Je nekak del skupnosti, plesne skupnosti, z vami tudi na treningu? Ja, z nama je tam, kjer je lahko, je vedno z nama. Tako da na treningu, v studiju, v plesni šoli je vedno prisoten. Pol edino, ko pač odpotujeva, pol mora iti v varstvo. Prej tvoji mami verjetno, potem se tudi najbrž dobro počuti. Tako. In tudi otroci ga imajo zelo radi. In vedno pride, vsakega pozdravi. Ja, si lahko bi zapel. Lahko bo zapel na koncu, ker tudi poje. Ja. Bo po 16. oktobru, ko bo premiera D-set. Zakaj D-E-S-E-T? Še pomišljajo, je to neka besedna igra, ja? Uh-huh. Ja, ker je v bistvu še gre za te naše različne predstave, katere smo predstavili in bomo skombinirali je kot novo predstavo, postavili v novo luč, nov koncept, tako da je deset kot deset po slovensko in desetting. Razumela, zakaj je vezaj med eno in drugo oziroma med besedo. Bo po premieri kaj drugače, kaj je fokus potem še letošnje sezone, če odštejemo, odmislimo to premiero in to obletnico. Boste praznovali še kako drugače? Ja, imamo še v planu fotografsko razstavo. In to je pa to. Potem pa imamo naprej, gremo gostovati v Rotterdam tudi z... šolsko bazo, izobraževalno bazo. To se vedno razveselita, ne? Iti nazaj na Code Arts. Zelo lepo, ja. Leto so tudi februarja sva delala koreografijo za njih in je bilo res lepo se vrniti prav na šolo. Tam, kjer se je vse začelo, vajn ples in vajna ljubezen. Oli je odšel iz kadra, kar pomeni, da smo povedali praktično vse. Hvala vama za obisk oddaje Parada plesa. Hvala. Vse dobro vama želim. Enako. To sta bila Mihal Renija in Nastja Bremec Renija, še prej Tina Dubaj. In to je bila Parada plesa, še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živijo do prihodnič.